Dobrodošli v Vape kabini številka 4. Danes imam za vas predstavitev podjetja Vaporastik, kateri se je odprl oziroma je začel uradno poslovati tudi kot fizična trgovina v Novem mestu. Uradna otvoritev je bila v petek 14.10. So me povabili, da sem si prišel trgovino pogledati in pa da je zdaj tudi malo predstavim. Otvoritev je bila zanimiva, imeli smo torto, imeli smo za jest, za pit. V glavnem, prav so nas pogostili. Mogoče se pozna, da podjetje vodita par, Primorc in pa Dolenček, oziroma Dolenc. Pokazali so zelo veliko mejo gostoljubja in predstavili svoj mali shop. Meni se je zdel zelo posrečen. Najdete jih na naslovu Novi trg 10. Lahko dostopno, veliko parkirišče v spredi. Kar se pa tiče asortimana, je pa tudi zelo dober založen shop. Glede na to, da imajo zelo veliko proizvajalcev, tehnike in pa tudi tekočin. Od tehnike najdemo Aspire, Klopur, Geekway, Pinokin, Ice Smoke, Elif, Joytech, Kangertech, Smoke, Green Soundtech, Vizmec, iJoy in pa Coil Art. Kar sem bil v shopih, pa sem že bil v kar parih, imajo zelo veliko tehnike, to moram priznati, da sem bil kar presenečen na policah, se je kar nekak gnetl različne robe. Kar se tiče tekočin, imajo pa Liquideo, Noah Liquids, Inavera, Twisted Flavors, Weak Liquor. Vse, kar sem vam zdaj povedal, najdete na njihovi spletni strani vaporastik.com. Dostavljajo domu na 30 evrov je brezplačna dostava, do 30 evrov je 2,90 evra, kar je tudi ugodno. Kaj še kaj tega zapovedati? Na sami otvoritvi so nam dali na voljo za pokušino praktično vse tekočine, katere so jih imeli. In na en par mi sem bil presenečen. Jaz upam, da bo Neška dala tudi kaj nam zaprobati, da vam bomo lahko vsako blagovno znamko posebej predstavili in vam tudi pokazali. Kar se tiče DIY-a oziroma do it yourself, naredite sami, je tak, držijo trenutno samo brez nikotinske baze. Delajo pa na tem, da bo zadeva, da bojo tudi dobili v trgovino nikšote, oziroma majhne kapljice z visoko koncentracijo nikotina, da si bote lahko potem po želji sami povečali oziroma dodajali nikotin. V nekaterih e-tekočinah imajo nikotin, ne pa vseh. Ena zelo zanimiva stvar. V trgovini imajo tudi CBD olja. To so olja iz konoplje, katere pa ne nosijo THC-ja, ampak nosijo CBD. To je ena posebna učinkovina, katera pomaga pri nekaterih zdravstvenih težavah. To se tudi splača pogledati na njihovi spletni strani. To je to. Sem še kaj pozabil. Slike iz otvoritve bote najdeli na njihovi spletni strani, najdeli jih bote na naši Facebook grupi. Linki do trgovine bojo spodi. To je to. Nekaj veliko za filozofirati.
fajn shop, tak kot vedno v Sloveniji, ne moram reči, da sem še naletel na slab shop, na slab vape shop. Splača se jih obiskati, če ne drugače, si jih pogledajte malo tudi na netu. To je to. Kako že pravijo? Vape on.